Tule Denis Kornilov, pa še en kratek intervju z Jernejem Damjanom. Jernej, kakšne so te razmere v zraku? Še enkrat ste morali hitro na vrh, še enkrat skočiti. Ja, zdaj zelo veliko nimam za komentirati. Po domač povedan se temu reče, čist sem ga usral. Hvala lepa. Zelo slikovita izjava Jerneja Damjana. Denis Kornilov je skočil 181 metrov in pol. To je, trenutno bo na tretjem mestu za Schlierenzauerjem in Štohom. Pred nami sta dva tekmovalca, ki ne bi nastopila v finalni seriji Vatase in Hoke. Prav lahko pa se zgodi, da v finalu ne bo tako pik.